Tako, skvačkali bomo hlačke za našo Katko. Kvačkam jih popolnoma enako, kot sem kvačkala kapico. Nanizala sem 20 zankic, na to sem kvačkala 4 vrstice. 1, 2, 3, 4. Četrta vrstica je sedaj pred koncem. Tako, še zadnja. Združim. In potem dam približno na polovičko, tako, poiščem polovičko in čisto enostavno združim vse skupaj, tako, da potegnem nitko skozi vse zankice. Tako. In sedaj imam pripravljeno, da obkvačkam. To pa naredim tako, da v vsak prostorček naredim novo zankico. Takole. In vse naokoli, brez da ovijem. Tako potem malo potegnemo skupaj te hlačke spodaj pri nogicah. Tako, tukaj sem prišla sedaj naokoli, združim in potem grem enostavno še v drugo smer. Tukaj sem eno zankico skoraj spustila, tako. Čakam, da pridem popolnoma naokoli. Počasi in potrpežljivo. Tukaj bom še pokvačkala. In še enkrat. Tako, in to je naš zaključek. Odrežem. In pošijem. Šije, se nitka skrije. Še v drugo stran. Odrežem. Tako. Katkine hlačke so
pripravljene. Sedaj še potrebuje samo oblekco v barvi, ki bo v zeleni kombinaciji.